30 km v 1 uri in pol, 25 minut vzame kolesarska steza, naslednjih 25 minut vzame vzpon Plave Vrhovlje, potem pa še tistih 35-40 minut nazaj do Nove Gorice. Živijo 29. oktober ob 3 popoldan. Tako čudno na hitro se je pooblačilo, naj bi bilo 17 stopinj, kaj pa vem, prej kakšna stopinja manj. Se pravi, takoj za mostom gremo levo, takoj na začetku vstop je 18% spust, ki ga bom zdaj pokazal, in grem 10 km severno ob desnem bregu Soče proti naselju Prilesje. Tako, šel sem pod betonskim mostom in zdaj se že približujem železniškemu mostu. Kolesarska steza je prijetno jesenska, polna listja, rahlo valovita, tako da je prijetna vožnja. Zdaj se približujem počasi 5. kilometru poti, kjer je vodni vir. Pipe skoraj ni možno zgrešiti. Če greste v to smer iz Solkana oziroma iz Nove Gorice proti severu, je po 5 kilometrih na desni strani. In še zmeraj pokvarjena, tako da se ne da zapreti. Še malo popijem. Super. Prav zabito je noter. Ok, pustim tako. Vse v bistvu je lepo voziti, sam problem bi bil, da pa povozim kakšno vejo ali oster kamen pod tem listjem. Ok, približujem se stopnicam, kjer se bom prestavil pod železniško progo na drugo stran. Ja, tukaj grem jaz peš. Samo najbolj hrabri in drzni grejo kar s kolesom. Jaz nisem med njimi. Kilometer od predora naprej še ena ovira, to je suha kamnita struga, kjer je treba iti malo bolj počasi. Kilometer brez kakršnih koli ovir do konca kolesarske steze. Še en tunel. Tako, v tem križišču je uradno konec kolesarske steze. Prava pot gre tukaj levo, naprej še 200 metrov, kjer se priključi na cesto, ki gre iz naselja Plave v Goriška Brda. Tukaj po spodnji cesti ni dovoljeno iti za kolesarje, razen če so stanovalci. Ni točno pojasnjeno zakaj. Je pa tako, jaz želim opraviti vzpon Plave Vrhovlje, zato se mi ne zdi fair, da presekam vzpon po zgornji poti in pridem ven na vzpon že na njegovem 1. kilometru. Zato bom šel tukaj desno, čez naselje Prilesje v Plave in vzpon začel od spodaj v križišču, tako kot se spodobi. Tako, in sem prišel v naselje Plave, tukaj grem pa kar levo na glavno cesto, kjer bom opravil vzpon v Vrhovlje ali na Vrhovlje. Gre za 4 do 4,5 kilometrski vzpon. Bom probal prevoziti s hitrostjo okrog 12 na uro. Med dvema serpentinama je cesta rahlo bolj strma, tam bo verjetno šlo med 10 in 11. Pri tem vzponu dvigneš za kakšnih 250 do 300 metrov, se pravi bi rekel, da gre za približno 5% klanec. In tukaj se na glavno cesto priključi tista kolesarska, se lahko pokažem, kaj ni prometa. Evo, tle gor bi prišel, če bi se po kolesarski stezi držal levo v hrib. Z naselja Plave do tukaj je kakšnih 800 metrov, se pravi, da bi se jaz za tisti del vzpona prikrajšal. Tega pa pač nisem želel narediti. Nekaj malega prometa je, ampak bistveno manj kot po Sabotinski cesti. Skrita označba za 2. kilometer in še 100 metrov naprej prva serpentina. Do druge serpentine je približno pol kilometra in ta kratek odsek ceste je tudi malo bolj strm od preostalega vzpona. Oznaka za 2,5 in čez 50 metrov druga serpentina. Oznaka za 3,5, tukaj grem zdaj v zadnji kilometer vzpona. Oznaka za 4, še zadnje pol kilometra, če sploh bo pol, če ne bo že prej konc. Še sonce se je pokazalo, zdaj imam lep spust do naselja Pod Sabotin, ki pa po drugi strani ni nič posebnega, tako da bom samo iz roke posnel par detajlov sem in tja. Lepe jesenske barve, zdaj tukaj se peljem mimo odcepa za Sabotin. Tako, in sem že v Gonjačah,
kjer bom v krožišču zavil ostro levo proti Novi Gorici. Tukaj sem že v naselju Kojsko. Tukaj ponavadi zmer šibam mimo, ker se mi mudi, lovim povprečje, rekorde ali karkoli. A zdaj bom pa se ustavil za minuto pa pogledal, kako izgleda. Zapuščam Kojsko in se spuščam naprej v Hum. Na Hum. Spuščam se proti Podsabotinu. Iz Podsabotina me čaka še en krajši vzpon, približno 1,5 km do 2. Zelo podoben je tistemu iz novogoriške strani. Pač treba se je dvigniti do tistega ravnega kilometra Osimske ceste, ki teče čez italijansko ozemlje. 2 nadvoza in pri tem drugem se cesta zravna. Še zmeraj je obdana z ograjo. S prihodom Schengena je ta ograja padla samo simbolično. Tako, in tukaj se bo zdaj cesta prevesla v spust. Takoj na koncu ravnine vidimo tisti nadvoz, kjer sem jaz 2 dni nazaj obračal, ko sem delal 5 vzponov v Sabotinski klanec. Te nadvoze je koristila vojska za nadzor državne meje, ne? Evo, in sem v Solkanu. To je to, kratko, sladko. 30 km v 1 uri in pol, 25 minut vzame kolesarska steza, naslednjih 25 minut vzame spon, Plave Vrhovlje, potem pa še tistih 35-40 minut nazaj do Nove Gorice. Hvala za pozornost in se vidimo prihodnjič.